Danes v Pomurskem dnevniku. Novi dnevi cepljenja. Dosežki predsedovanja Svetu EU. Smrt v Evropskem parlamentu. Iz našega studija. Vreme, jutri bo jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Minister za zdravje Janez Poklukar je ob širjenju nove koronavirusne različice Omikron napovedal nove dneve cepljenja z geslom Stopimo skupaj, varno in zdravo naprej. Potekali bodo med četrtkom in soboto v zdravstvenih domovih in covidnih bolnišnicah. V 3 dneh bodo vsi cepilni centri odprti od 8. do 20. ure, naročanje pa ne bo potrebno. V Sloveniji so včeraj 10. januarja opravili 10.246 PCR testiranj na koronavirus in potrdili 5.164 novih okužb. V večji meri pa še prevladuje Omikron. Kaj točno bo ta pokužnosti rušilna različica prinesla v bolnišnice, še ne vemo. In iskreno povedano, to me najbolj skrbi. Dejstvo je, da gremo v neko obdobje, ki ga v tej epidemiji še nismo doživeli. Zato bosta naša družba in gospodarstvo v prihodnjih tednih postavljena pred zelo posebne organizacijske izzive, saj bo virus zaradi svoje virulentnosti preplavil celotno populacijo. Prav zaradi hitrega širjenja virusa pa so pristojni spet organizirali dneve cepljenja. Cilj akcije je precepiti čim več ljudi s 1., 2. ali 3. odmerkom. Moja iskrena prošnja je, da se udeležite dnevov cepljenja in se tako izognemo vsi skupaj obremenitvam v zdravstvu in pa gneči v cepilnih centrih proti koncu januarja. Prosim, pridite se cepiti. V zdravstvu smo pripravljeni in vas pričakujemo. Minister je še opozoril, da bo v prihodnje treba razmisliti tudi o načinu delovanja kritičnih služb, ki delujejo 24 ur na dan. Tako sem bil glede nemotenega delovanja kritične infrastrukture že pred novim letom v stiku z resornim ministrom. Naredili smo korake v smeri obvladovanja najbolj pesimističnega scenarija. Sestal sem se tudi s predstavniki zdravstvenih domov in jih opozoril, da bo potrebno razmisliti o načinu delovanja kritičnih služb, se pravi tistih, ki delujejo 24 ur na dan. Zagotoviti bodo morali kolobarjenje zaposlenih tako, da bo v primeru množične okužbe ekipe na delu ena ekipa ves čas doma v pripravljenosti in bolje to po potrebi zamenjala. Tako je že jasno, da je v zadnjih 2 tednih različica Omikron že izpodrinila delto. Zato je tudi posvetovalna skupina za cepljenje sprejela nova priporočila. Samo še v januarju velja covidno potrdilo neomejeno. S 1. februarjem pa bo njegova veljavnost omejena na 9 mesecev. Najboljša zaščita pred težkim potekom Omikrona in hospitalizacijami je še vedno cepljenje. Svetovalna skupina za cepljenje je pretekli teden priporočila poživitven odmerek 3 mesece po cepljenju. Hkrati je posvetovalna skupina za cepljenje na tem istem po svetu sklenila tudi, da prebolevnik pride na cepljenje 1 do 6 mesecev po bolezni, oziroma če je bil predtem že polno cepljen, da pride na poživitven odmerek 3 do 6 mesecev po preboleli bolezni. Na novinarski konferenci je sodeloval tudi infektolog Franc Strle. Ta je pozval k upoštevanju vseh dosedanjih ukrepov, predvsem pa k cepljenju. Kot enkraten posamezni ukrep najbolj pomembno cepljenje. Ne pričakujemo, da bo cepljenje zelo prepričljivo zmanjšalo širjenje virusa, ampak po sedanjih podatkih se bo pa prepričljivo zmanjšal delež tistih, ki bodo cepljeni in ki bodo potrebovali bolnišnično oskrbo, kar je pa velika stvar. Kot je Strle še pojasnil, različico Omikron poznamo razmeroma malo časa oziroma manj kot 2 meseca. Vemo pa, da je ta različica veliko bolj nalezljiva in da je inkubacijska doba krajša kot pri ostalih različicah. Kot je Poklukar že napovedal nove dneve cepljenja, pa so v to vključene tudi občine. V mestni občini Murska Sobota so tako krajevne skupnosti že organizirale cepljenje. Mestna občina Murska Sobota je objavila urnik cepljenja proti COVID-19 v naslednjih krajevnih skupnostih.
Ob torkih bo cepljenje v vaškem domu potekalo v Rakičanu, in sicer med 7:30 in 8:30, v krogu med 10:30 in 11:30 in na Pušči med 13:30 in 14:30. Ob četrtkih pa se lahko cepljenja udeležite v vaškem domu v Nemčevcih, in sicer med 7:30 in 8:30, v Markišavci med 9 in 10 uro, v zdravstvenem domu Bakovci med 10:30 in 11:30, v Černelovci v vaškem domu med 12 in 13 uro ter v Veščici med 13:30 in 14:30. Zdravstveni dom Murska Sobota bo tako med 13. in 15. januarjem cepil vsak dan med 8. in 20. uro zvečer. Slovenija je s koncem leta 2021 uspešno zaključila s predsedovanjem Svetu Evropske unije, ki je potekalo 6 mesecev. Minister Zdravko Počivalšek je tokrat spregovoril tudi o posodobljeni industrijski strategiji. Preteklo leto je prineslo ogromno izzivov. Eden večjih je bil polletno predsedovanje Svetu Evropske unije. Konkurenčna pravila za vse bomo postavljali tudi s spoštovanjem intelektualne lastnine. V času predsedovanja smo dosegli velik napredek pri vzpostavljanju enotnega patentnega sodišča. Potrebna je namreč le še ratifikacija strani Avstrije, da bo sodišče vstopilo v pripravljalno fazo in pričelo z delovanjem. Evropsko gospodarstvo pa bo hkrati tudi bolj robustno, če bo seveda dobro pripravljeno na prihajajoče izzive. Eden od izzivov je zeleni prehod gospodarstva. Zato smo opravili razpravo o posodobljeni industrijski strategiji. Med drugim smo izpostavili tudi sveženj pripravljeni na 55, saj bo imel zaradi vseh posodobitev zakonodaje Evropske unije ogromen vpliv na industrijo. Slovensko gospodarstvo je izjemno izvozno naravnano. S tem bo tudi evropsko gospodarstvo bolj stabilno, če bodo urejeni odnosi z večjimi trgovskimi partnerji. Svet je odobril Pittsburghski paket za prvo zasedanje sveta EU-ZDA za trgovino in tehnologijo in skupno izjavo sveta EU-ZDA za trgovino in tehnologijo. To je podlaga za poglobljeno sodelovanje z ZDA v okviru 10 delovnih skupin. Eden izmed večjih uspehov slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije je tudi akt o digitalnih trgih. Gre za pomemben mejnik pri ustvarjanju bolj odprtega, tekmovalnega in poštenega digitalnega trga. Evropski parlament je uvit v črno. Danes zjutraj je v 65. letu starosti umrl predsednik Evropskega parlamenta David Sassoli. Zadnje dni je bil že hospitaliziran v bolnišnici na severovzhodu Italije. Ravno v ponedeljek je Evropski parlament potrdil, da je predsednik Evropskega parlamenta David Sassoli zbolel. Zaradi zapletov pri delovanju imunskega sistema je bil že od 26. decembra hospitaliziran v bolnišnici. 65-letni Sassoli je imel sicer že dlje časa resne težave z zdravjem, predtem pa se je septembra lani zdravil zaradi pljučnice. Rodil se je v Firencah 30. maja 1956 in je bil član Evropskega parlamenta več kot 10 let. Preden je vstopil v politiko, je bil novinar in napovedovalec na televiziji RAI. Tako bo že prihodnji teden v Štrasburu prvo letošnje plenarno zasedanje Evropskega parlamenta, na katerem naj bi že izbrali novo vodstvo, o predsedniku tudi podpredsednike parlamenta. Danes ob 18:30 v oddaji iz našega studia gostimo ministra Zvonka Černača, ki je pristojen za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Minister nam je zaupal, koliko sredstev ima Slovenija na voljo in kaj vse bo v Pomurju financirano iz teh sredstev. Pa si poglejmo odsek iz pogovora. Slovenija bo imela v prihodnjem obdobju, v prihodnjem 10-letnem obdobju, nekje do leta 2029 oziroma do leta 2030, iz različnih evropskih skladov na voljo toliko nepovratnih sredstev za različne naložbe, kot še nikoli doslej v svoji zgodovini. En del teh sredstev prihaja kot odziv na COVID krizo. To so ta sredstva, ki so bila dodatno dodeljena tej finančni perspektivi v okviru tako imenovane pobude REACT. Gre za nekaj manj kot 300 milijonov evrov dodatnih sredstev na preodobrene 3 milijarde 68 milijonov. In seveda ta dodatna sredstva iz načrta za okrevanje in odpornost
kjer v skupnem seštevku govorimo o 2,5 milijarde, od tega nekaj manj kot 1,8 milijarde evrov nepovratnih sredstev. In vsa ta sredstva bodo seveda čim bolj enakomerno razdeljena po območju celotne države, prednostno seveda usmerjanja v regije, med katere sodi tudi Pomurje, ki dosegajo nižje razvojne kazalce kot nekatera ostala območja. Želite kupiti hišo ali poslovni prostor? V Pomurju je trenutno na voljo nekaj nepremičnin, ki jih bo v prihajajočih dneh mogoče kupiti na spletnih dražbah. Več o tem in druge zanimive novice pa najdete na sobotainfo.com. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 1 stopinje Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili -1, v Lendavi in v Radencih 1 stopinjo, v Murski Soboti pa 2. Jutri bo jasno, veter bo postopno slabel. Najnižje jutranje temperature v Sloveniji bodo od -10 do -4 stopinje, najvišje dnevne od -1 do 3. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru od -5 do -6 stopinj, dnevne pa okoli 3 stopinje Celzija. Tudi v četrtek in v petek bo pretežno jasno, ponekod bo pihal šibak veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od -2 do -5 stopinj, čez dan pa od 6 do 9 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.